Ljudska univerza praznuje 60 let neprekinjenega delovanja v lokalnem in regionalnem okolju. Počasi postajamo medgeneracijska ustanova, ker prihajamo v obdobje, ko bomo vsi zaposleni mlajši od starosti ustanove. Ljudska univerza ima trenutno ime 39 let, vmes se je 21 let imenovala Delavska univerza, po kateri jo še danes prepoznava veliko ljudi. V ustanovi nas je trenutno 13 zaposlenih, ki smo zelo ponosni, da smo del te zgodbe, ki traja že 60 let. S 1. januarjem prehajamo v pomembno obdobje, ko prihaja nova finančna perspektiva, tako da bomo v tem obdobju vedeli, kaj vam bomo lahko v prihodnje ponujali na voljo. Naša naloga je, da nas bo ustanova vse preživela in da bomo vam nudili čim bolj kakovostne in za vas čim bolj zanimive storitve.